Stično mladih je celodnevni dogodek, ki poteka že 42 let. Odvija se pri cistercijanskem samostanu Stična na Dolenjskem in je po kraju dobila tudi ime. Obisk dogodka je bil tudi tokrat odličen. Sveto mašo pa je daroval ljubljanski nadškof in metropolit monsignor Stanislav Zore. V Stično so priromali mladi iz vseh koncev Slovenije. Ker hodim že 4 leta in je vedno ful dober. Všeč mi je vzdušje in da pridajo ljudje z cele Slovenije in lahko vidim tudi prijatelje, ki sem jih že prej poznala, pa jih ne vidim toliko pogosto, pa na koncu mi je zelo všeč koncert. V bistvu sem že tretjič na Stični in mi je zelo všeč že samo vzdušje, da spoznaš veliko novih ljudi in nasplošno. Samo enkrat v leto je ta dogodek in moram priti, se splača. Ja, najbolj mi je všeč to vzdušje, toliko ljudi, toliko stvari za delati. Nikoli ti ni dolgčas, imaš veliko delavnic, začer pa najboljši zaključek še koncert. Veliko mladih je znotraj vere našlo številne somišljenike. Vsi moji zelo dobri prijatelji so tudi verni, ker je veliko lažje najdeti znotraj vere prijatelje, ker imamo vsi zelo podobne vrednote in se prijateljstva zelo hitreje gradijo. Že samo v naši župniji sem spoznal veliko ljudi, s katerimi sem zelo, zelo dober prijatelj in pač ja, zelo dobro se razumemo, predvsem zaradi vere, bi rekel. Stično mladih organizira Katoliška mladina. Pri organizaciji letos sodelovalo okoli 300 prostovoljcev. V sklopu letošnje Stične pripravljamo pester program, se pravi, kot običajno smo začeli z uvodnim programom, kjer se nam je pridružila tudi gospa predsednica države. Potem je sledila Sveta Maša, pri kateri sta sodelovala orkester in zbor. Sedaj popoldne je festivalski del, kjer v bistvu vsak od udeležencev, mislim, da z lahkoto najde nekaj zase, od glasbe do delavnic, ki so zelo različne, tudi primerne za različne starosti. Potem nastopi na malem odru, ta čas se tudi dobi hrana in pijača, ki jo lahko skupaj s prijatelji zaužijejo in se zraven še družijo, pogovarjajo. Tudi športni turnir poteka, turnir v kmečkih igrah, skratka zelo veliko programa. Letošnji obisk številnih je bila novična potrditev, kako priljubljen ta festival med mladimi. Letošnji obisk je zelo velik, v bistvu rekorden v pokoronskem času. Predvidevam, da nas je čez 5000, kar je nad pričakovani. Se mi zdi, da so pa tako mladi, kot tudi mi organizatori, s tem obiskom zelo zadovoljni. Očitno je mladih, ki si želijo prijeti na ta festival, na tak način praznovati svojo vero, jih je vedno več, tako da meni se zdi razvoj festivala je tak zelo, zelo, zelo pozitiven trend in se veselim v bistvu tudi že naslednjih let. Stično mladih je izkušnja skupnosti, ki nudi prepoznavanje enkratnosti vsakega posameznika in bližine Boga. Letošnja 43. Stična mladih je potekala pod geslom Zakaj on? In mlade spodbujajo pri iskanju vere in Boga. Se mi zdi, da je glavno sporočilo, da se je potrebno postaviti vprašanje, zakaj verujemo? Zakaj je on tisti, kateremu izročamo svoje življenje. In takoj, ko ugotovimo, kdo je on, ugotovimo, da je živi Bog, da je tisti, ki nas nagovarja. Če je živ, nas lahko, torej lahko spostavimo stik z njim. Torej, meni se zdi predvsem ključno, a ne včasih prva stvar sprejeti, da ne moreš vsega razumeti v vsakem trenutku. In druga stvar, da prav v tem duhu, pač da mu enostavno predaš svoje življenje, da si vzameš čas zanj, da molaš. Se mi zdi, da je glih to čas, ko v bistvu se oblikujejo neke navade, ki lahko trajajo v bistvu vse življenje, ki nas ohranjajo v odnosu z Bogom. In druga stvar je, to, kar želimo z letošnjo Stično poudariti, pač da si res upajo iskati odgovore, ker smo prepričani, če je Bog resnica, bolj globlje greš, bolj ga boš našel. Stično mladih že vrsto let uspešno udejanja svoje prvotno poslanstvo. Na prvem mestu se mi zdi, da je to stičišče, Stična kot stičišče. Iz vseh koncev prijemo skupaj, ne samo iz Slovenije, tudi za mestva Slovenci prijemo sem. Zakaj? Da se srečamo. Da se srečamo. Potrebujemo srečanja, da kaj bi rekel, v srečanju človek začuti, da ni sam in ko začuti, da ni sam, dobi tudi oporo, spodbudo. In se mi zdi, da ravno to je namen Stične, da se srečamo. Vsi, ki verujemo, ki iščemo Boga, da se srečamo, se ukrepimo v tem iskanju in se potem vrnemo nazaj z nekim novim optimizmom, z nekim novim zagonom. Dogodek je dokaz, da veliko mladih danes še vedno živi in diha z Bogom. Mladi se za vero odločajo
vsak malo drugače. In sicer v povprečju se mi zdi, da živost kristijanov narašča, kar pomeni, da se čedalje več mladih odloča, da res pristno in tudi celim svojim življenjem pričujejo za vero, pričujejo za Boga. So eni, ki zelo iščejo, torej lahko rečem, da so mladi, ki zelo iščejo, tudi so povezani in živijo vero. So drugi, ki, kaj bi rekel, so še iskavci, pa moram reči, da so iskreni iskavci. Ne? Ker danes ni težko, je kar težko torej, najti pot k Bogu v tem kontekstu, v katerem živimo, ki ni naklonjen Bogu, ki tako rekoč poudarja na prvem mestu užitek, ki poudarja uspeh, ki poudarja, kaj bi rekel, tukajšno življenje in vse to, kaj bi rekel, odriva Boga nekam stran. Ne? Zato pravim, za mlade ni lahko. Ampak, ko pride neka preizkušnja, ko pride neka težava, ko vidiš, da je užitek nič, bogatstvo nič, ugled nič, potem pa se vkleneš neka, ki pa te lahko dvigne, ne? Ki te lahko da moč. Letos je stično mladih obiskala tudi predsednica države, dr. Nataša Pirc Musar. Film Igriščna dama, mladinska akcijska pustolovščina v skupini 12-letnikov, ki se zoprstavi pohlepni mašineriji in rešijo svoje igrišče pred uničenjem. Na premieri v Novem mestu se je poleg mladih igralcev predstavil tudi domačin, režiser filma Klemen Dvornik, ki s tem filmom želi med drugim sporočiti, da nikoli ne smemo obupati. Ne glede na vse prepreke, ki se nam lahko pojavijo na poti. Glavno sporočilo je, da se naj gre otroci igrati v igrišče, kjer bojo doživeli resnične izkušnje, prijateljstva, ljubezni, da je življenje stran od ekranov v bistvu veliko bolj zanimivo. Mladi igralci so tudi za režiserje lahko poseben izziv, a so se v teh vlogah zelo izkazali. Zgodba filma nagovori marsikaterega mladega in starejšega. 12-letna Alma se preseli v neko novo sosesko, kjer je tam neka tolpa skaterjev, ki se prvo ne marajo, pa pa kaj zvejo, da bo njen oči da njen oči vod projekt, ki hoče zrušiti igrišče, se pa povežejo skupaj in pol ustavijo to gradnjo. Film je ful zabava, ima ta humor, ki se mi zdi, da je kar smešen, saj meni je. Pa zgodba je tako, da se malo zamisliš. Zdaj gre pač tak zelo akcijski, zanimiv pa pač ima tudi neko lepo sporočilo. Otroci smo veliko na napravah, TikTok, Instagram in tako dalje. In pač ta film nam sporoča, da moramo biti tudi zunaj. Snemanje tega filma je bila tudi za mlade igralce nova, drugačna izkušnja. Ful je bilo dober, je bilo naporno. Niko je bil včasih malo naporen, ampak drugače je bilo ful zabaven. Hrana je bila ful dobra in ful je bilo dobro mes, pač, ker smo imeli tako eno uro pauzo za kosilo in pol smo igrali activity ali paketa. Je bilo ful zabavno. Prej smo mišli na set, smo imeli neke igre, a ne, to nam je vse varuška zrihtala, imeli smo activity, ne vem, enko, po, okay, potem smo bili tu malo na telefonih, ampak ja, večinoma smo pač se res zabavali. Kako pa igrišča živijo danes? Moja izkušnja je, da je pač mogoče v urbanih okoljih malo težji, ne, da so otroci malo manj zune, ampak da v, recimo, tako, pa jaz opazujem nekem bolj v ruralnem okolju, pa bolj tako izven velikih mest, se pa otroci še vedno igrajo po travnikih, gozdovih, tudi igriščih. Ne? In da je, to, da je ta v bistvu nek kvaliteta življenja v analognem svetu še vedno prisotna. Otroke treba motivirati, da igrišča spet postavljajo njihov drugi dob, kjer med poletjem preživijo skoraj cele dneve. Se mi zdi, da je v digitalnem svetu vse preveč smo sami s temi ekrani in da je, če gremo ven, če se družimo, če otroci, če tekajo, če se igrajo, da je tam veliko več enih pozitivnih izkušenj in tudi, da je to življenje veliko bolj kvalitetno. Ja. Prvi odzivi gledalcev na film so sila pozitivni. Jaz sem prepričan, da vsaka generacija si zasluži svoj film, se pravi vsaka otroška generacija. Tako kot recimo za mojo generacijo, si sta bila Sreča na vrvici pa Poletje v školki, se mi zdi, da ta generacija si tudi zasluži tak film, s katerim bo odraščala. Upamo, da bo film videlo čim več ljudi. Film zaenkrat se mi zdi, da ima lepo pot, smo bili na festivalu v Lokarnu pa v Sarajevu. Tako da mislim, da zdaj pred domačim občinstvom se lepo gleda, dvorane so polne, tako da vse vabim, da pridejo gledati film.
kjer ga lahko vidijo tako da, in da bo doživijo film, tako kot smo ga zamislili si. Delo z mladimi mu je v tem primeru dalo dodatno energijo. Njihov pozitiven odnos se prenesel tudi na filmsko platno. Delo z igralci je zmeri zahtevno, ne? Tudi s profesionalci, tako kot z naturčki. Mi smo se pol leta v bistvu vsak teden družili vsaj enkrat, na koncu celo štirikrat na teden, da bi dobili, da smo se v bistvu privadili drug drugega, pa da smo se privadili tudi tega, kako je film sploh snemati. Premijera v njegovem domačem Novem mestu je bila tudi za Dvornika nekaj posebnega. Jaz sem zelo vesel, da je film prišlo v Novo mesto gledati, tako polna dvorana je bila, smo bili veseli. Mogoče v kakšnem drugem mestu ni bilo tako polno, ampak Novo mesto se je pokazalo, da je res moje mesto in da je v bistvu me nagradilo za polno dvorano in za velikim aplauzom. Da. Film je že dosegel tudi velik mednarodni uspeh, ko se kot prvi slovenski otroški film predstavil na prestižnem Locarno Film Festivalu. Na Sarajevskem filmskem festivalu pa je prijel tudi nagrado za najboljši otroški film po izboru žirije. Šestnajsti oktober 1864 je dan, ko je bila v Šmihelu v Novem mestu ustanovljena šola, ki je delovala v cerkovnikovi hiši. 160 let kasneje, ob bogati in burni zgodovini osnovne šole Šmihel, so se slavnostno akademijo spomnili na prehojeno pot in začrtali prihodnje izzive. Osnovna šola Šmihel je najstarejša osnovna šola v mestni občini Novo mesto. Njeni začetki, se pravi 16. oktober 1864, bila je nedelja prestopnega leta, to je pokazal koledar, so tukaj začeli z mešano šolo, se pravi deklice in dečki so obiskovali, sicer v bivši cerkovnikovi hiši, tako da to je bil tisti prvi začetek osnovne šole Šmihel. Bogato in razgibano zgodovino šole, ki je preživela tudi dve svetovni vojni, je močno zaznamovalo nekaj zelo pomembnih ljudi. Prekrasni so spomini, sej spomini na mlajša, mlada leta so vedno prijetni, lepi, ampak tudi drugače delo, za katero sem se odločila, torej za poklic učiteljice, me je vse obdobje močno razveseljevalo, zelo dobro sem se počutila v njem in verjetno, če bi bile drugačne razmere, bi se za ta poklic še vedno odločila, ker se mi zdi, da nam marsikaj da, veliko moramo mi dati, učitelji veliko dati, ampak dobimo tudi od učencev kar velike zaklade nazaj. Z velikim veseljem se spominjam naših priprav na 150-letnico. V vlogi taki sem bila še nedavno 4 leta in prav neko simboliko vidim v tej letnici 1864. 6 let se še jaz od 150-letnice vodila naprej šolo, 4 leta moja namestnica in ponosna in vesela sem, da je Šmihel še vedno šola, ki jo imenuje moja šola in vse, ki z njo sodelujejo Šmihelčani. Povezovanje in sodelovanje z lokalnim okoljem je bilo za vse v šoli vedno ključnega pomena. V mojem času smo se zelo trudili, da je bil ta trikotnik šola, učenec, dom, da je bilo to izredno povezano in zato smo vedno imeli neke prireditve ob zaključkih šolskega leta, kjer smo se zbrali, razigrali športno in drugače kulturno in bilo je prijetno. Dejstvo je, da je zgodovino šole zaznamovalo več pomembnih prelomnic. Ogromno, ogromno nekih zadev, ki so šla skozi to zgodovino, se pravi obe svetovni vojni, ne? Tudi preimenovanje šole, se pravi začeli smo z osnovno šolo Šmihel, potem je bila vmes osnovna šola preimenovana, pa zopet potem po osamosvojitvi nazaj v osnovno šolo Šmihel. Po letu 91 veliko je bilo tudi prostorske stiske, se pravi nekoč je tukaj obiskovalo skoraj 1000 otrok to šolo, na kar so potem leta 2002 zgradili osnovno šolo Drska, tako da smo se razpolovili. No, danes pa zopet lahko govorimo, da nas je veliko in da zopet občutimo prostorsko stisko. Vsi pa so odločeni, da bo ta prostorska stiska kmalu stvar preteklosti.
Mislim, da je to tradicija, na katero smo ponosni. Tisoči otrok so šli čez Šmihelsko osnovno šolo in seveda tudi prav je, da spremljamo, kakšne so potrebe šol. Mi v tem trenutku že imamo pridobljeno gradbeno dovoljenje za dozidavo šole, torej šlo bo tako za učilnice kot za nove kabinete, sanitarje in tudi dvigalo. Šlo bo za 650 kvadratov novih površin, tako da v naslednjem mesecu računamo, da bo objavljeno javno naročilo za izgradno tega prizidka in če bo to vse po sreči, bomo imeli drugo leto to že v gradnji. Moram reči, da sem zadovoljna, ker smo dobili spodbudne novice strani mestne občine Novo mesto. Se pravi, vsa dokumentacija je zbrana, tako da naj bi nekje v naslednjem letu, šolskem letu, začeli z gradnjo 5 novih učilnic, 4 kabinetov in pa ostalih prostorov. Povečala naj bi se tudi jedilnica po letu 97, ker pokamo po šivih. Tako da smo trenutno s 3 oddelki v prostorih Barage, tako kot so bili že nekoč, se pravi z 1/4 in pa 2/5 oddelkoma. Trenutno je sicer v Šmihelski osnovni šoli veliko nadobudnih otrok. Vpis je dober, se pravi trenutno imamo 469 otrok, se pravi na matični in podružnični šoli, kar je neka lepa sredina, tako da smo v 26 oddelkih in pa 75 zaposlenih. Kaj pa si želi, da učenci ponotranjijo, ko zaključijo svoje osnovnošolsko izobraževanje? Vsekakor so to vrednote življenja, kot so poštenost, delavnost, pridnost, da vidijo, da ni učenje samo učenje za ocene, ampak za znanje, za življenje, da so ljudje, se pravi človek do človeka, da imajo te vrednote, da znajo drug drugemu pomagati, da znajo starejši pomagati mlajšim, da mlajši znajo popestriti dneve tudi starejšim in da je to sožitje, ki mislim, da je na osnovni šoli Šmihel ves čas že prisotno. V zadnjih letih se lahko pohvalijo z nekaj odličnimi rezultati na več tekmovanjih. Šola tekmuje tako v znanju kot v športu. Vsako leto smo nekje med prvimi 3 šolami v mestni občini Novo mesto v športu, pa nekje tam med prvimi 4 v znanju. Kar pomeni, da je dobro. Ponosni smo pa tudi na projekte. Se pravi, osnovna šola Šmihel je zdrava šola, eko šola, UNESCO šola. Seveda pa smo ponosni na mednarodni projekt Rastoče knjige. V ta projekt smo se vključili v letu 2016-2017 in sledimo vsem tem vrednotam, ki jih je zasnoval idejni oče dr. Janez Gabrielčič. Po obnovi šole pa so njihove misli že usmerjene v naslednje cilje. Šola ima vedno mnogo želja in pa tudi mi smo tisti, ki si vedno postavljamo nove cilje. Leto smo tudi zaprosili ob 160-letnici za donacijo, tako da si želimo prenovo računalniških učilnic, tako na matični kot na podružnični šoli, ker smo, če rečem tako, bogi v tej opremi in upamo, da nam bodo pomagali, da lahko potem res opremimo to. Potem je želja seveda oprema, oprema, sodobna oprema v učilnicah, tudi oprema v zbornici, ki je stara že, mislim, da blizu 70 let, tako da želja in ciljev je kar veliko. Zelo pomembna za Šmihelsko osnovno šolo je njena podružnica v Birčni vasi, ki jo danes obiskuje 82 otrok. Tudi tam pa bodo kmalo potrebovali 2 novi učilnici. Jernej Zoran, novomeški kantavtor in kitarist, se v slovensko glasbeno orbito vrača s svojim 6. albumom Ptice letijo spet na jug, kjer se predstavlja z 8 novimi avtorskimi skladbami. Njegov zadnji album je bil tudi zanj nekaj posebnega. Začel sem v jeseni 2020. Oprostite, to ni moj svet, je bil prvi singel, prvi komad za ta projekt. Moj pogled na takratno koronsko dogajanje. Snemanje sem končal pa avgusta letos, tako da vmes so bili seveda tudi letni premori in zgodba je zorela, evo, zdaj, plata številka 6 zdaj tu. Zgodba albuma je povsem drugačna, kot smo jo bili pri njem vajeni do sedaj. V bistvu gre za zelo intimno, zelo osebno zgodbo. Na moji osebni življenjski ravni, pač tako se je tako so se dogodki v mojem življenju odvili, da Ptice letijo spet na jug je posvečen moji pokojni mami, ki se je lani poslovila, žal. In v bistvu to je rdeča nit celega albuma. Nisem vedel, da bo tako in iz
tudi iz bolečine človek potem črpa navdih. To je bil znan najbolj konstruktiven način, da pove in izda vse, kar mu je ležalo na duši. Je sigurno najbolj intimna, najbolj osebna, najbolj osebno izpovedna. To sigurno edin družbeno kritični komad na tem albumu je ta, ki album odpre, se pravi, prostite, to ni moj svet, vse drugo je pa moja čisto osebna zgodba. Ob izidu albuma je Zoran izdal tudi svoj novi singel. Naslov pesmi Makuahine, to v havajščini pomeni mama. Je pa en tak, je pa zaključek albuma in sem želel, ker je komad je durovski, tak pozitiven, sem rekel, lej, nek zaključek enega obdobja, ki bo zelo boleče, zelo poučno, po drugi strani tudi sporočilo tega pa je, da na koncu se moraš pobrati in živeti naprej, ne, ker druge ni. Ne. Ob tem je za to pesem posnel tudi video izdelek. Snemal smo ga na Otočcu, v zgodni jeseni, zgodne jesenske barve, tudi tak, zelo pozitivne vibracije, se mi zdi, so noter. Tako, to je spod hvaležnosti in ljubezni, no, tako mu je strečen. Pri njegovih prejšnjih projektih je uspešno sodeloval tudi z drugimi glasbeniki. Kako pa je s tem sedaj? Songwriting, se pravi samo skladanje, kot običajno sam. To je prvi album, tudi na katerem vse komade z vokalom, ki se vokalne komade sam zapojem, brez sodelujočih gostov ali gosti. Tudi to je nekaj novega. Ne? Zabelo sem jih s par udarnimi kitarski inštrumentali, ker pač ne, rokar po duši morate za to dati na album. Zoran, ki je že daljnega leta 1989 začel svojo glasbeno pot, je dobrih 35 let kasneje še vedno poln elana in ustvarjalnega zagona. Tisti najstnik, ki je obseden z muziko, še zmeri je tle nekje doma, ne? Ampak so ga krepko obrusle in obklesale življenjske izkušnje. Ne? Tako da, kako je že rekel David Bowie, jemu komadu, ne? I'm 17 and looks can prove it. Ne? Ob izidu albuma pa sledi še promocijska turneja. Orto bar Ljubljana, v Kočevju smo že bili, novo mesto, v KC-ju Art Cafe, pa še do novega leta sigurno še špilček pade, tako da, ja. Jaz sem v bistvu v letu 24 po, koliko od 4-5 letih, po enem olimpijskem obdobju celo, bi lahko rekel, se spet lotil zares koncertne zgodbe, spet sem zagnal trio, Dejan Slak Slejk na basu, Nero Tomšič na bobnih, zdaj po let smo imeli prvi špile in je ful džemamo, ful improviziramo, ful je dobro. Ne? Veliko glasbenikov se najbolje počuti na odru, drugi v studiju. Kako pa je s tem pri njem? Na odru si v tistem momentu in v studiju lahko pa ponavljaš. Ne? In koncertna zgoda je zmeri enkratna in neponovljiva, studijska je pač dokler nisi zadovoljen. S posnetjem. Ne. Ampak tudi zelo, če dalje bolj uživam v studiju, pri ustvarjanju, ker se počutim kot slikar pred praznim platnom in ta sound bo šel sem, tlemo da to in res, to je kreativa. Sicer pa že pride nastaja njegov naslednji projekt. Šlo bo za album v angleščini, kar bo sploh prvič pri njem. Jernej Zoran ni samo eden najbolj plodnih slovenskih avtorjev in eden boljših slovenskih rokerskih kitaristov, ampak ohranja tudi ljubezen in strast do koncertiranja. Vedno znova postreže s svežimi projekti in zasedbami. Tokrat se je predstavil v svojem domačem novem mestu v Art Cafeju v kulturnem centru Janeza Trdine. Jernej se je tokrat po daljšem obdobju, v katerem je sodeloval z različnimi izvrstnimi pevkami, ki so interpretirali njegove medijsko odlično sprejete skladbe, vrača z repertoarjem, ki v veliki meri sloni na njegovi največji glasbeni ljubezni – električni kitari.